Matej Strnin je bil zelo dober risar, vendar risbe ni gojil kot samostojne discipline. To se je zgodilo morda v nekaj primerih portretov svojih prijateljev, svojih bližnjih. Sicer pa mu je risba pomenila predvsem pripravo slike. Strnin namreč tudi risbe same ni uporabljal za prenos na platno v večje dimenzije, temveč je bila to predvsem vaja roke, ki jo je potem v večjem formatu ponovil na platno. Iz njegovih zapisov razberemo takšen postopek dela. Pri svojem izobraževanju, šolanju, pa je Strnin izkusil tako staro šolo idealne lepote, kot šolo naravne lepote, s katero se je spoznal predvsem pri Antonu Ažbetu. Namreč na Dunajski akademiji so žive modele zelo redko uporabljali, medtem ko je Minhenska akademija reformo kurikuluma izvedla v 90-ih letih in se to odraža tudi v Ažbetovem pedagoškem pristopu. Strnin je zapustil ogromen risarski opus, ki pa nam povzroča veliko težav. Namreč akademska slikarka je bila tudi njegova žena Rosa Klein Strnin in njuno delo je bilo v ateljeju pomešano, celo do te mere, da pričakujemo, da sta risala oba v iste skicirke. Pri grafičnem opusu pa gre za popolnoma instrumentaliziran medij, zelo malo je originalnih Strninovih grafičnih zasnov. Grafiko je izkoriščal predvsem za študij svojih vzornikov, umetnikov svoje generacije ali pa vzornikov iz velike tradicije zahodne umetnosti.